Dne 30.8.2009 je policijska postaja vodnikov služnih psov in konjenikov vozil službeno vozilo iz smeri Velike Varnice proti cerkvi svetega Avguština. Zaradi vožnje preblizu desnega roba vozišča je trčil v parkirano vozilo. Na podlagi prijave strani oškodovanca je policijska patrulja, ki je prišla na kraj, dejansko obravnavala to prometno nesrečo in pri tem ugotovila, da je podan sum, da je policist vozil službeno vozilo pod vplivom alkohola. Zato je bil policist odrejen preizkus alkoholiziranosti, ter je pokazal 0,81 mg alkohola v litru izdihanega zraka. Kakšna je trenutna sankcija je zdaj dela? Policist je trenutno v bolniškem staležu. Zoper njega je bil podan tudi predlog za obdobni zdravstveni pregled, ki bo izvršen še v tem tednu. Zoper njega bo izdan tudi plačilni nalog zaradi povzročitev prometne nesreče. Zoper njega bo podan tudi obdolžilni predlog na okrajno sodišče v Ptuju zaradi vožnje pod vplivom alkohola. Kakšne pa so bile njegove službene naloge to nedeljo? Imenovani je sodeloval v zavarovanju javne prireditve pri cerkvi svetega Avguština. Ste ga odpeljali na pridržanje do iztreznitve? Ne, policista nismo odpeljali v pridržanje zaradi tega, ker se v času, ko smo preverjali okoliščine prometne nesreče, ni dalo ugotoviti, ali gre v tem primeru za cesto. Naknadno je bilo ugotovljeno, da gre dejansko za neko terorizirano cesto, ki pelje preko zasebnega zemljišča in je dano v cestni promet, zato smo tudi potem naknadno zoper njega ukrepali v skladu z določili zakona o varnosti cestnega prometa.